Kje boliš? Tukaj sem. Kaj ni, se pravi, ni tisti odklonil? Ne, sigurno ne. Ampak glej, je malo temnejše poti. Tudi te lase ima temnejše. Ja, ja, ne. Misliš, da ni? Ne, ker je odvisno od barve. Sem poskušal, to je naštimano lahko nepravo, ne? Ker tudi druge barve so popačene. To je. Tukaj je čisto obraz. Ja.